Išćem je sa stil posud ga išćem. Krče stile niše teže rečim kdo sam kajzom. Samo časih mi pač paše bit bandit. Nosi čez bandane, outfit mi tot bit. Uletet na majke spidat fekte. Uporablat slang bitch landel sekte. Hočem da vese kdo je kona je kdo lajne vaše zgazu. Sve komu kraljica reče se mi bekor zavije ime. Sa to ni dovolj, meri si skos flow. Es hočom iz repo svi pičit na soul. Mi outfit ni dor, obleko dan gor. Nočom ve joint, anali mi bourbon. Sofisticiran life, barabas ulice odamo, prelevim se. Kjeri pa zna vsako, vržem bar se, zdaj hočeš da zapomni. Moj stil, moj stil, ne vem kaj je. Moj stil, moj stil, ja pomagaju gotovt mi že. Moj stil. Roke prav so žalje, ma stari to je samo stil, danes pač emo sem. Žani ne gremo k vam, v moji kleti bomo jokali zel depribom. Se zlila ščrno sem in ko si črn lak nanesem, pride večji zlometri. Svog tivno steče klom, ne pišem več o plažah, zavidim samo si v beton. Ja nočem zlate krone, zdaj izberem kaj, zdaj izberem bron. Moj stil, moj stil, ne vem kaj je. Moj stil, moj stil. Ja pomagaju gotovt mi že. Moj stil, moj stil, drugačen je. Moj stil, moj stil. Ja pomagaju gotovt mi že. Ja pomagaju gotovt mi že. Kar zanimivo se mi zdi, da me obleka naredi, da mi osebnost izgradi in mi morale spremeni. Kaj vem, pa skaj je prav, kaj niko nosim usne cele dni. Sem včasih prav zazida meni ogon, usplamti se mali anarhist rodi. Moje besede niso nežne, se kolerik se zbudi. Ja ne podam mi prosim bulerjev, da ego ne zori. Dovolj mi je te hrimna i se zuni. Dan se žija si nad mano strajca, pa vesi ugled na šolarka. Očitno zdaj postavo moj nov, moj nov stil. Moj stil, moj stil, ne vem kaj je. Moj stil, moj stil, ja pomagaj god so kvi že. Moj stil, moj stil, il drugačen je. Moj stil, moj stil, ja pomagaju god zot mi že, ja pomagaju god zot mi že. Ker vem, da to kar nosim, ful prav zanimate. Ves njih se osvir, se osvir. Jaz nosim cunje, ka spreminja ona zore. Skurjo se vaše stereotipne zavore. Fore sar tukaj ni nobene, jaz sem nosim kar mi paše. Ne oziram se na tebe. To se moraš vedno biti odkrit, zato mi pokaži kaj je tvoj outfit. Please, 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 reči da ga imaš gor meni. Fule piren gleda, stalen fokenak. Pakice imaš črne, gor imaš crop topo pute. Pa imaš lemige, superstarke, wow. Ne čutaš potrebe po lastnem izrazu. Vezame sam klozih, uklanja se v kazu. Tako mat postav skoraj, oda mojim oblačilom. Hočem da končal se bo pa s drugim mojim sporočilom. Ne glede na to, kaj v lajfu tvoje bo vodilo. Važno je samo, da vse narjeno blobo svojim stilom. Sem kaj že moj stil, fuck. Ja pomagaju god zot mi že. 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 Ja pomagaj god zot mi že. Moj stil. Pozdravljeni, dragi gledalci, z vami je zopet ekipa Oddaje na glas. Javljamo se tukaj iz Kulturnega doma v Postojni, ki nas gostijo v letošnji sezoni v njihovih prostorih. In danes gostimo tudi dekle z bogatim naborom družbeno-kritičnih misli, ki jih posreduje z edinstveno interpretacijo v svojih kantavtorskih mojstrovinah.
Z nami je energična mlada mojstrica kantautorstva Eva Hočevar. Živjo. Ojla, živjo. Hvala, da si se odzvala mojemu povabilu, kajti mi dve sva se spoznali v maju lansko leto na enem festivalu. Ja. Res je. Jaz sem takrat že vedela, sem bila, Mija mora biti ful cool. In pa si me povabila sem in sem ful vesela, hvala ti. Ja, so se spoznali v Pionerskem domu, ne? Ja, ja na glasbenem festivalu, kjer smo dobile... Nagrado. Ti prvo nagrado. Ja. Prvo nagrado, ja. Jaz pa samo posebno omembo. No? Ja. Ampak nekako zaradi koronskih časov smo potem pristale skupaj in smo tudi navezali stik. In se tudi zelo dobro razumele, kaj ti tudi sama ustvarjaš svojo avtorsko glasbo. Tako je. Ja. Torej, to je najna skupna točka. Točka. Stvar, v kateri se razlikujemo, pa je to, da ti rada bereš. Ja, ti ne rada bereš. Rada berem, ampak mislim, da gre tebi dosti boljše od rok. Skupna zadeva, ki nama je še skupna, je, da sva obe nekako... Jaz sem bila, no, ti pa si verjetno še zaljubljena v gledališče. Torej, jaz ga zdaj samo oddaleč gledam, ti pa si še vedno se nekako vdejstvuješ v teh vodah. Ja, pač jaz hodim, zdaj sem v četrtem letniku, zaključujem pač gimnazijo, gledališko smer. In itak imam ful rada gledališče, ja pač... Skoliko manj kaj prosega časa, ful rada grem gledati kakšno predstavo, ne, in pa tudi v šoli ustvarjamo itak predstavo. Sicer, ne vem, tako na začetku sem se opisala, ker sem mislila, da ful dobro nekaj igram, sicer zdaj sem gotovila, da nisem nekaj res ful dobra igravka, ampak ful pa rada tudi tako dramaturgija, take stvari me zanimajo pri gledališču, pa režija, to sem gotovila, da je bolj moja voda, kot kar samo igravstvo, ja. Torej, ne nazadnje te tudi zanima literatura. Ja, ja. Torej, kaj rada bereš in kaj ti, v bistvu, kako ti literatura pomaga, torej veliko branja, pomaga do tega, da ustvarjaš take nedojmljive tekste za navadne smrtnike. Thanks. No ja, pač itak ful rada berem sicer časa, kakor si reka, mi zmanjkuje zaradi vsega, pač zaradi šole predvsem, če sem iskrena, čeprav tudi zaradi šole berem pa stvari, ki jih če ne bi nikoli brala, nekakšne, ne vem, drame ali pa take stvari, ki sem gotovila, da mi je tudi so všeč. In ja, to ti itak ful pomaga, kad dobiš besedni zaklad, in razne tudi ideje dobim iz knjig in takih stvari, ki jih berem. Tako da ja, zdaj zadnje čase sicer berem bolj neko tako literaturo v angleščini, ker me bolj zanimajo jeziki, ampak tudi itak, da v slovenščini tudi ful berem in ja, je to. Torej se boš drugo leto za študijo odločila nekam na filozofsko fakulteto jeziki? Ja, upam, da po uspešno končani maturi, ne, please, bom se upisala na dvopredmetni študij, anglistiko in germanistiko, torej angleščino, nemščino verjetno, tako to je za zdaj nekaj moja ideja, ja. No, želim ti so srečo. Hvala, ja tudi tebi. Ja, tvoji avtorski komadi, torej, kako pride do tega, kje se ti, torej, rekla si, da inspiracijo lahko dobiš tudi iz knjig samih, ampak kako se je v bistvu to začelo, kaj ti človek se rodi kot nepopisan list papirja načeloma, ampak kako ti je potem to kapnilo, oziroma kako si te življenjska pot zapeljala do tega, da si prijela za svinček in papir? Ma, ja, v bistvu, že ko sem bila majhna, sem lih zadnjič razmišljala, sem z eno prijateljico v osnovni šoli, sem že pisala neke pesmice, sicer v angleščini predvsem in so bile take bolj, mislim, zdaj, kaj gledam nazaj, se mi je zdi tako ful patetične, ne, ampak se tudi mogoče bom čez par let gledala na to, kar zdaj pišem, tako z nekim, ah, joj, kaj se pisala, ne, tako da ne vem. Od zmeri sem, ja, rada se izražala, tako da sem pisala, sicer, ja, fajn je, da upam pisati pesmi zaradi tega, ker poleg nekih misli, kar jih imaš, pač te tvoje besede, ki jih zapišeš, pol dobijo tudi zven in je to prav tako ful fajn, ne, da napišeš nek komad, tako da, ja, od zmeri sem rada pisala, tako se izražam in sicer nisem nikoli, pač pisati pesmi, ne, je tako ful
ranljivo pod svojimi avtorskimi komadi nastopati pred ljudmi. Saj sama veš, ne, pač, ker veš, da te publika tako spozna na neki drugi ravni, kot če pa ne vem, neke coverje poješ. Mislim, se tudi priredbe je fajn pet in so ful cajta jih pela, ker pač veš, da boš to odpel in bo ljudem všeč, ali komad poznajo že, ali tako ne. Sam istočasno pa kukar avtor, če se prav začneš pač izražati in se hočeš izražati pred ljudmi, tako kot ti misliš, mislim, da na eni točki potem začneš enostavno pisati avtorske komade, ker ti ni več dovolj nekimi priredbami nastopati. Ja. Katere komade pa bomo slišali danes in ali nam lahko torej po naslovih o vsakem poveš nekaj, kar je tebi, ne vem recimo, o čem govori, ali kaj, zakaj je tebi še posebej pri srcu? Tako. Ja, torej, pač, moj stil je komad, ker je tako malo drugačen od tega, kar ponavadi jaz delam. V bistvu, sej lih to, pač, naslov je moj stil, ker govori pravzaprav o tem, da ne vem točno, kaj je moj stil in kaj je moj žanr in kaj bi rada pravzaprav počela jaz v glasbi. In sem tudi repa dosti poslušam in sem spoznala ene ful fajn fante iz Ljubljane, Urha Mlakarja in njegovo ekipo in so me povabili in smo skupaj pravzaprav naredili ta komad, mislim, jaz sem ga napisala, oni pa so potem producirali ga in govori pravzaprav moj stil o tem, ja, da točno, kakor sem rekla, da ne vem, kaj je moj stil in tako tudi malje tako cinizma, kakor pač, kad ti ljudje stalno te hoče tudi v neke škatlice in ti pa povedati, to zdaj pa pričakujo od tebe, ko imaš to komado, da boš pa zdaj sam v tej smeri bil, naprimer. In jaz pač, ne vem, se iščem svoj izraz, ko se hočem izražati in tako je pravzaprav nastal moj stil, ja. Mislim, sicer tudi komad govori dosti o nekih tako oblekah na koncu, pač, ker to tudi se mi zdi spada k temu, ne. Tako da ja, pač to je moj stil. Če te lahko na tej točki prekinem. Obleka na ledi človeka, ko smo se ostavile pri tem. Okay. Imaš zelo specifičen stil, bulerji, usnjeno. Ja. To mene osebno še posebej pritegne, kaj ti tudi, tudi meni je to nekako všeč, ta stil. Okay, cool. Ampak me zanima, kaj tebi pomeni, torej tvoj stil? Kljub temu, da ne veš točno, kaj je, kaj ti pomeni, ne vem, recimo tvoj stil oblačenja, pa tudi obnašanja, meniš, da torej, kakor se nosiš, tako tudi odražaš svojo notranjost? Ja, pa ja, okej. Okay. V bistvu, ja, meni ful pomeni, so, kako sem oblečena, ne vem, se mi zdi tudi nek to izraz pač vsakega človeka in se mi zdi kar dolgočasno, ne, ko bi pač ljudi, ker so tako, ne vem, kaj, pač basic oblečeni, ne, se mi zdi, ne vem, ali ne čutijo neke potrebe po nekem izraženju nazvena, pač sej ne vem, no, ampak in se mi zdi, da obleka tako, jaz ne, da se, ker pač folk reče, o, da se oblečena v črnem, si slabe volje ali pa karkoli. Ne, se mi zdi lih obratno, pač jaz se zjutro odločim, kaj bom imela oblečeno in glede na to se mi zdi, ta moj outfit vpliva tudi na to neko moje počutje čez dan, ne, mi nekako izoblikuje personality, ne, saj, tako, tako da ja, se mi zdi pomembna obleka, pa itak tudi se mi zdi, da lahko ful vpliva s tem, kako se oblečen na neke pač interakcije, tudi ko jih ima z ljudmi, ali pa tako pač točno vem, z kam prid, kako oblečen, če hočeš narediti nekakšen vtis, se mi zdi ful pomembno, no. Ja. Torej, prej sem že omenila v uvodu, da si torej nadarjena z mnogim, torej z res obširnim naborom torej družbeno-kritičnih misli. Kaj ti sledi komad Spake, to je tudi komad, ki te je popeljal na vrh torej, liste torej, kandidatov na tistem festivalu, kjer sva obe skupaj sodelovali, ne skupaj, ampak sva sodelovali in se tudi spoznali tam. Prosim, če mi malo poveš, oziroma tudi našim gledalcem, seveda o tej skladbi in njeno družbeno kritično sporočilo. Okej, okay, ja, Spake so nastale tako zdaj med tem koronskim časom, ja, ker je bila karantena in sem jaz bila sama doma in tako zdaj, ko pogledam nazaj, sem mislim, oja, si ta korona sploh, mislim, sem se mislila, ni to huda, ampak pol sem se spomnila neke trenutke, sem se prav slabo počutila med karanteno in tako sem res se počutila ful utesnjeno in
In tako nek brezup in to se je videl v spakah in sem začela pisati. In ja, spake govorijo torej, mislim, ni zdaj prav specifično, specifično ena stvar, tako si lahko človek sam interpretira, zdaj spake, pač ko ljudi okličem za spake, kar malo, ne vem, tudi naslov nisem ja točo, če nekaj dam tazga ali nekaj spremenim, ampak se mi je zelo kar cool, pač zanimivo se mi je zelo to, fani zgodbica, ker en, pač tako ena posebna oseba me je inspirirala, en moški procebej, ki se mi je zdaj tako neka definicija spake, me je inspiriral, da napišem pač ta komad tudi malo, tako da nekje, tudi o njemu malo govorim o tem komadu in najbolj funny stvar mi je o tem, da je prišel do mene in mi je rekel, wow, kako dober komad, pač, kako dobro besedilo, ful mi osčeče smisel, oši, to si ti, ne, tle notor. Ampak pač, ja, očitno ni prepoznal sam sebe v njega, v tem komadu, ampak drugače, ja, to so spake, neka, ta nek gnus pravzaprav, ki ga lahko večkrat čutiš do človeštva nasploh. Ja, ja. Ljudi bi še, si hočijo nekaj od mene, od tebe, od svojih. Jaz sem ti mi dva bi še od sebe, od drugih, od vseh, sam nekaj prosit za dna, sam ne bit berač, je sak dan pico, sam ne bit raznasač, hotli bi srečo ka sebi uzet, je ženskega spola, ups, pada u gled, vozili bi auto, mrtvo pijani, na cesti gled čudaki in nagi huligani, mi smo normalni, mi želje imamo, mi smo normalni, vam želje izdamo. Mi smo normalni, mi želje imamo. V zibljko broj so deblo je položeno, dva do tri talenta in zlomljeno koleno. Jaz se bi se upiral, jaz se ne bi kričal, sem kaj, ko pred mogočnim poklekneš rajžota. Delaš to, kar ljubiš, fura se skoz life, ful ti vse uspeva, ful se ti prepeva, ful delo ti prekipeva, sam ful se ti dozdeva, da ful je ta zadeva nekam čudna. Potem pa opaseš, da tebe več ni, vsako še korgana v roki mrtvi, obrali ti duše, obrali srca, še sreča do zvestega psa imaš doma. Zadovolji se z malim, ne ciljej na več, bodi poslušanja, spremi vsak na svet. Saj hočeš uspet, ne srečo ujet, postaboš res ikona, če poslušaš moj na svet. Saj hočeš uspet, ne srečo ujet, postaboš res ikona, če poslušaš moj na svet, ker... Ljudi bi še, si hočijo nekaj od mene, od sebe, od svojih. In jaz sem ti mi dva bi še, od sebe, od drugih, od vseh, sam nekaj. Mi smo normalni, mi želje imamo, mi smo normalni, vam želje izdamo, mi smo normalni, mi želje. Normalni mi želje imamo, mi smo normalni, vam želje izdamo, mi smo normalni, mi želje imamo. Saj hočeš uspet, nesrečo ujet, postaboš res ikona, če poslušaš moj nasvet. Saj hočeš uspet, nesrečo ujet, postaboš res ikona, če poslušaš moj nasvet, ej. Zakaj ti beseda glasbena industrija, kot sama praviš, zveni ogabno? Ja, zato ker se mi zdaj sploh, pa če sama beseda industrija, ne, je mi ogabna beseda, ampak pol, da odaš še glasbi, to se mi zdaj pač, sej vem, kot tako malo to, ko naj rečem, naivno od mene, da je 21 let, itak, da pač to gre skupaj ali kakorkoli, ne, ker je posod glasba in industrija, to gre z roko v roki. Sam, ne vem, meni se vseeno zdi, da jaz ne gledam tako na glasbo in nočem gledati tako na glasbo, ne, na tak način. Ker poznam dosti ljudi, ker mi reče, jaz sem pa napisal, ne vem, ta teden 5 komadov in se mi zdi, da delajo to kukor tako ful mehanično, ne, kukor da te komade kar tako po tekočem traku ven
stavijo in se potem jaz počutim, oh shit, ne, jaz pa nisem tok naredila, pač nisem tok plodna v tem pogledu, ne, ker se mi zdi, da tudi vsako matka, kar napišem, se moram povezati z njim in traja nekaj časa, moram spostaviti prav neko vez s vsakim komadom, preden ga dam ven in ne vem, pač industrija, ja, pa tudi, ne vem, jaz so me že vprašali ene založbe, če bi sodelovala z njimi in sem rekla ne, zato ker mislim se včasih obžalujem to, ko se rečem, kje je bilo bla ali karkoli, ampak se mi zdi, da ne vem, hoče narediti iz tebe nek tak produkt in v glasbo se skupaj zapakirati v nekaj, kar glasba ni. Meni je glasba, preveč jo imam rada in preveč mi je to neka taka čista stvar, da bi jo hotla zdaj skozi neko to industrijo povezati. Pa tudi ne vem, že to, ker greš na nastope, mislim, ne, in ti rečejo, kaj te povabijo in ti rečejo, pač koliko ti plačam, ne. Si itak, ja, se mi zdi prav pač, da se ne zdaj nekaj sramuješ ali pa pač vsak bi mogel reči, okej, okay, a pač to je moja cena, kakorkoli mene. Na začetku bilo ful čudno, ne, ko so rekli, okej, okay, kakšno je to, mislim, koliko računaš ali karkoli. In ker jaz enostavno ne povezujem glasbe s nekim denarjem in mi je sam čudno, ne, to se skupi, se rečem pač, jaz ne vem, za en komad prid odigrati, da mi bo plačali, ker si skoraj se naj, koliko vam jaz plačam, da pridem loh, ne, ampak ne vem, sej po eni strani pa ja, itak loh živiš od tega in če je to tvoja služba prav, pač zahtevaj denar, se mi zdi edino pravilno, ampak ja, jaz osebno, ne vem. Torej tebe ne vleče v to, da bi v bistvu se preživljala z glasbo? Ne, v bistvu menes bi imela glasbo tako, ne da mi ni pač glasba pomembna, ampak se mi zdi, da bi rajši delala neke druge stvari, veš, v življenju, imela glasbo tako odzadi za neke te trenutke euforičnosti, sej ne da, ker eni pravijo pač ja, če je glasba, če imaš res rad neki, potem, ko to delaš, niko, kar delaš nek poklic, ampak pač je to tvoja ljubezen, ampak se meni zdi, ne vem, da bi vseeno imela glasbo za neke, pač jo imam preveč tako nek tak platoničen odnos, hočem imeti z glasbo, ne, kako ne se to izražam, ne, nočem preveč v globino spoznati vseh aspektov glasbe in vsega, kar pride zraven, ampak tako samo za trenutka, kakor ta danes, ne, se mi zdi ful fajn. No, ne bi se pa prav tako nočno, da postane pa to nek pojem poklic, ne vem. Kaj ti vsak poklic je neka zrutinizirana zadeva. Ja, sej to, ja, ja. Ja, torej, kako pa glede na to interpretacijo glasbene industrije, ki so jo prej obdelovali, kako bi sama sebe opredelila kot nek bolj realistični tip človeka ali kot bolj romantični tip človeka, ki sanja, torej, ki si predstavlja neke ideale, ki vidi tragičnost tega sveta in ga kritizira, ali se torej sprijazniš z dejstvi in jih samo reflektiraš, tako kot so, taka kot so? Ok, dobro vprašanje. Mislim, ja, zmeri bolj se mi zdi, da sem poskušam biti, no, vsaj realna, ker ko sem bila bolj mlajša, sem ful živela v tem neki, o, sej v svojim fantazijskih svetovih in sem se mislila, ja, pa sej bo. Pač ne vem, nisem bila realna in pol tudi dosti stvari nisem speljala do konca, ker pač spoh nisem nekaj ukvarjala z realnim svetom, je bilo tako prav malo čudno že, ampak zdaj, ja, vidim stvari takšne, kakršne so, sicer nočem, še vedno imam neko upanje in nočem pa kar videti sam neke, vsaki stvari probam videti tudi dobro plat nečesa, ne, ampak za pisanje komado in to pride prav ta neka, ta neka želja po nekem idealu, veš, ko mislim pač, da pa sej bo boljše, je možnost izboljšanja, kakorkoli, ampak drugače pa zmeri bolj se mi zdi, da sem tako neka realistka postajam. Ja. Počasi te leta tudi. Ja, najvrš, ja. Kličejo k zemlji. Ja, ja. Torej, ja, to je čar življenja, bi jaz temu rekla. In kakšna pa je potem tvoja torej vizija za prihodnost? Kam te bo zaneslo v naslednjem šolskem letu, pa tudi naprej, kar se tiče glasbe? Oziroma
se boš odločila tudi v kakšne literarne vode mogoče zaplavati? Ja, v bistvu zdaj, če bom šla študirati, ne, upam, da bom še vedno, mislim, ja, uvem, da bom, no, ker to se zmeri najde čas za ustvarjanje, ne, ker pač je neka nuja, ker jo čutiš v sebi, da moraš to neka občutke dati ven. Tako da upam, da poleg študija, mislim, verjamem, da bom imela še čas za ustvarjanje glasbe, karkoli. Mislim, jaz nočem si postavljati tudi življenju nekih, veš, tako ciljev ali pa ne prav si tako začrta to, zdaj pa hočem to doseš, ampak se mi zdi, da tako najboljše stvari, ko so se mi do zdaj zgodile, v življenju so bile ful spontane, ne, in sicer sem imela ful srečo, da sem bila obdana s takimi ljudmi, ker so me ful podpirali in sem jih srečila in so mi tudi one, naprimer to, da sem izdala knjigo svojo, to je bilo ful, ne vem, najbolj spontana stvar v mojem life, nisem mislila nikoli, ne, pa mi pa reka tako profesorca, če bi izdala in sem bila hitak, da ja, ne. In take stvari, pa mogoče, če bi lihto, če bi planirala, da bom napisala knjigo, veš, pa tega ne bi nikoli naredila, ker se misli, da pri meni je lihto nek obraten mehanizem, nek bolj, ki si postavljen cilj in se odločim, ok, to bom naredila, bolj nekako sem, bolj sama sebe uničujem v tej smeri, da ne grem proti tem cilju, ne vem, zakaj to počnem, ampak ja, hočem, da se stvari zgodijo spontano, sicer to je verjetno kar naivno od mene, ker če mislim, veš, ko mislim, tako rabiš neke verjetno cilje, vsak človek imeti neke, tako da ne vem, kam me bo zaneslo, no. Res ne vem in se veselim tega, da ne vem. Eva, ostani zvesta sebi, predvsem to in najlepša hvala, da si se odzvala mojemu povabilu. Hvala. Da si bila danes tukaj z nami v družbi ekipe Oddaje na glas. Zahvalim se še posebej kulturnemu domu Postojna, ki nas gostijo v tej sezoni v njihovih prostorih. Vam, dragi gledalci, pa želim eno prijetno poslušanje še v objemu glasbe strani Eve Hočevar. Do prihodnič. Ne vem, ki začeti v tem obdobju, se je bolje zemljo tret in čakat na kaj točno si zatiskat oči, v kat vreščat se rešat, se to nekje že za mano šti. Zdaj kri v meni vrenjo stiskam zobe, ker ne moram reč, da živim, po preteklosti hlepim, se prihodnosti bojim, res nočem, da znorim. Vsak dan stiskam pesti, se borim, da ne izgubim tiste poti. To vem, da je prava neslava, zdaj glava me vodi naprej. Zaželjeni čas, za človečnost razpada, mi v srcu grmada, že tli ogleda nemam ljubti. Ja, ker nasilje ni rešitev, je pa odgovor ljudje, bojte se pasivnosti, za vaša življenja gre. In čeprav je moja bitka tiha, ne pomeni, da je ni, ker slej kot prej pač masko pade. In težko je biti koristen, ja, in težko je biti pristen, ker če se ljudstvo ne odpre, prav mreš, ko da gledaš se prazne ljudi in drpiš, ko uveriš, da drugih poti ni. Vedno nerazumljen, zda čas za refren, da pozabiš na gnosobo, se omakna svoj svet, če še tega te ozomijo, naj se pripravijo na pogre. Pogasite, čustev prosim se znebite, ker res je plamen previsok, zajel po mestu se razširil na tvoj blok in ne moram te zapet, da boš dojel, ti z besedami nakazal, da boš razumel, res prepozno je za to. Se obroj so tako ljusi, nisi sam, ti si sloj velik stroj, ki ruši občutja, ruši obstoja, še ne dojameš, ti si na boj, ki me vsakodnevno prebadaš, razumiraš, žagaš in hvala za noč, ko ponovno se plamen rodi, jaz pišem obstoj, ti o temi se rečim, takrat se zavem, da ljudje smo napake, naravi se nikdar ne rodijo takšne spake. Ok, luč v mojem srcu,
mesecite, čustev prosim se znebite, vi spake. Pesnik je ostal tiho, zadnji košek je papirja zažgal, vrgo v korito. Pesnik je ostal tiho, cigaretni oborek, viski razliz, grize na trgu, dela se svit, svet je postajal prvit, zapisa bolezno resnic je mi. Maselje zdaj ne trpi, on je drugačen, on govori, glejte masanje, zdaj ne trpi, on je drugačen, on govori, glejte masanje, zdaj ne trpi, on je drugačen, on govori, glejte masanje, zdaj ne trpi, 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 v lužo krvi, osekla zgolje za obup in skrbi, so solze manj goste pogovori, čaka na tisega, ki govori, trpi, trpi, lužo krvi, postekla zgolje za obup in skrbi, so solze manj goste pogovori, čaka na tisega, ki govori. Ja se odprto je nebo, po so pogledu piralo je slehrno oko, po upanju za vjutri maj kot so, če ne drzno si pomisli, odsopelo je telo. Košek je papirja zažgal, vrgel korito, pesnik je ostal tiho. Cigaretni ogorek, viski razlit, zgrize na vrv zuni, dela se svit, svet je postal grozovit, brez pisca svoboda, zdaj res je samit.